Dragi prisotni, lepo vas pozdravljam na predstavitvi knjige Zmaga Jelinčiča Plemenitega, ali je Hrvaška država legalna. Knjiga je nastala že pred 2 letoma in je magistrsko delo Zmaga Jelinčiča Plemenitega, kljub temu pa se nihče izmed založnikov iz Slovenije nihče ni pač opogumil in izdal te knjige. Ta knjiga govori, kot naslov pove in podnaslov, že o razmejitvi Slovenije in Hrvaške. Je pa tudi bogata zemljevidi in dokumenti. Kot je Zmago napisal na koncu knjige, knjiga objavlja slovenskim mednarodnim strokovnjakom očitno neznane in nerazumljene dokumente, uradnim slovenskim zgodovinarjem odstrinja prepovedana dejstva in slovenskim politikom skoraj stoletja zamolčane resnice. Knjiga Ali je Hrvaška država legalna zagotovo ponuja nov pogled na razmejitev med Slovenijo in Hrvaško. Še posebej pa smo veseli, da ste jo podprla tako Dravske elektrarne Maribor, kot tudi Evropski parlament, kar kaže na to, da Evropa ni gluha na dejstva, za katera opozarja Zmago Jelinčič Plemeniti sicer pa tudi v tej knjigi. Torej, Zmago, kaj pravite? Ali je Hrvaška država legalna? Najprej prav lep pozdrav vsem skupaj in me veseli, da ste prišli v takem številu, čeprav pogrešam razne gospode, ki so tudi dobili vabila, recimo gospoda Viranta, gospoda Rjavca, gospoda Pahorja, ki se jim ni zdelo vredno niti odgovoriti, da jih ne bo. Ravno tako kot tudi naše kolege, bivše kolege poslance, ki se ukvarjajo s tem vprašanjem, pa jih ni, razen gospoda Črnača, ki se je opravičil, ostali so se... In gospod Pavliha tudi. Gospod Pavliha tudi, ampak vsi ostali so se pa skrili nekam v mišje lukne, zato da jih ne bi kakšen politični boter okaral, da hodijo poslušati bogokletne besede Jelinčiča, čeprav so te besede realnost, resničnost, kruta resničnost, ki je pa naši gospodje v glavnem nočejo niti videti. Prav tako tudi ne vidim gospoda Klemenčiča iz protikorupcijske komisije, kar me pravzaprav preseneča, kajti zadnje čase imam toliko dela z njim oziroma on z menoj, kot da nima nikogar drugega na svetu, kot da pegla mene pa mojo družino. Ampak o tem mogoče kdaj v kakšni drugi knjigi. Knjiga, ki je pravzaprav magistersko delo, ki sem ga zagovarjal leta 2011 na Akademiji za diplomacijo in varnostne vede v Beogradu, kajti v Sloveniji ni bilo niti najmanjše šanse, da bi lahko o čem podobnem govoril ali kaj pisal. Zato sem to naredil v Beogradu in ta knjiga je čakala 2 leti, da je prišlo do izida. 2 leti je dolga doba in v 2 letih so se gospodje iz slovenskega političnega prostora zelo, zelo trudili, da knjiga sploh ne bi izšla. Tako da se moram zahvaliti Marjanci, da je prevzela to težko in odgovorno nalogo, da je izdala to knjigo, kajti marsikdo je bil okaran, češ kaj se petlaš z Jelinčičem, kaj odpiraš vprašanja, ki v Sloveniji ne smejo biti odprta, saj smo se vendar s Hrvati že vse dogovorili in zmenili in bo, kot smo rekli. Marsikdo je seveda od tega dobil tudi kaj v žep ali mogoče kakšno bevando zastojen, mogoče kakšne ribice na kakšnem otoku, čeprav ne vedo, da tista bevando, ki so jo dobili, je natakar zagotovo prej plunil noter, kajti tisti, ki ne mara svoje dežele, nima nobene cene nikjer na svetu. Dejstva, ki so objavljena v tej knjigi, so pravzaprav zadeve, ki so poznane v mednarodnem svetu. Niso pa poznane bile pri nas, kajti to je bila prepovedana tema. To je bila tema, ki je na nobeni slovenski univerzi niso predavali, na nobeni srednji šoli nismo tega slišali. Skratka, to, da smo Slovenci imeli svoje dežele s statusom držav,
znotraj Avstro-Ogrske monarhije. Tukaj zadej sta dva zemljevida, ki sicer nista iz te knjige, ampak sta iz ene knjige, ki je ravno tako moja šla prejšnji teden. Ampak tukaj se lepo vidi, kaj je bila Avstro-Ogrska monarhija tik pred razpadom. V svetlorjavi barvi tamle gor so dežele avstrijskega dela te monarhije in vsaka od teh dežel je imela status države. Medtem, ko je Hrvaška zgolj del integralnega ogrskega kraljestva. Hrvaške ni bilo. Hrvaška je bila del Madžarske. Dalmacija, ki si jo danes lastijo Hrvatje, je bila svoja kraljevina in je sodila pod avstrijsko komando. In imeli so Dalmatinci svoje predstavnike na cesarskem dvoru na Dunaju, tako kot Slovenci, iz Krajske, iz Koroške, iz Štajerske in iz Primorske. Primorska je takrat obsegala celotno Istro in vse tri kvarnerske otoke. Bosna je bila nekaj svojega. Bosna je bila nekak kondomini, dvovladje in so imeli roko nad Bosno, tako Madžari iz Budimpešte, kakor tudi Avstrijci z Dunaja. Na osnovi tega in te razdelitve je cesar Karel 16. oktobra 1918 izdal manifest, ki ga imate objavljenega v tej knjigi, v originalni izvedbi, in sicer, da imajo vse slovenske dežele pravico in tudi druge se združevati v samostojno deželo, državo, na osnovi svojih nacionalnih biti. Tako so naredili Avstrijci in avstrijska država še danes temelji na temu mednarodnopravnemu veljavnemu aktu. Še danes. Seveda pogrešam tudi gospodo profesorje iz naših fakultet, pravne fakultete, ki so mi obljubljali, da bodo prišli in da bodo sedeli tukaj v prvih vrstah, ampak seveda komanda je bila, ne vem, mogoče še iz CK-ja, z Centralnega komiteja Zveze komunistov Jugoslavije oziroma Zveze komunistov Slovenije, da se ne smejo udeležiti te bogokletne seje oziroma predstavitve. In seveda jih tukaj ni. Drugače bi jim lahko povedal eno dejstvo, da je gospa podpredsednica avstrijskega parlamenta, magistra Suzane Neuwirth, na seji avstrijskega parlamenta povedala nekaj takega. Ne vem, ne bom bral v nemščini, ampak bom povzel ta stavek, da so ustanovili svojo državo na osnovi Karlovega manifesta. Tukaj gre, to je Bundesrat stenografisches protokol 762 Sitzung, ta seja, Seite 4, Beginn der Sitzung 13.01 ura. To je tukaj le dokument, da ne bo kdo rekel, da se Jelinčič zmišljuje. Teh dokumentov seveda naši gospodje tako imenovani mednarodni pravniki nimajo. Sploh je vprašanje, da naša terminologija, ko govori o mednarodnem pravu. Mednarodnega prava ni, je meddržavno pravo, kajti narod in pa država je nekaj drugega. Vendar naši gospodje niso znali vedeti razlike v nemščini, kaj je štat, kaj je nacion, kaj je folk, in v angleščini, kaj je nation, pa kaj je people. Kajti people je ljudstvo, nation je država pravzaprav. Seveda na teh osnovah, ko so gospodje z 6-mesečnimi tečaji prevzemali katedre na Slovenski pravni fakulteti, ne more biti drugega kot pomankanje znanja, skrivaštvo, zatiskanje oči in falsificiranje. Tako kot je falsifikat tudi Hrvaška listina pakta konventa iz leta 1102, ki v Sloveniji zagotovo velja, cel svet pa ve, da je ponaredek iz 15. stoletja.
Hrvaška država ni legalna država. Ustanovljena je bila na nelegalnih temeljih z goljofijo in potisnjena v nekdanjo skupno Jugoslavijo. To, da Hrvaška ni bila država in ni imela državnosti, je povedal regent kralj Aleksander ob združitvi, ko je rekel podpredsednik Narodnega sveta iz Zagreba, Pavelić, enako ime kot tisti v drugi svetovni vojni, čeprav ne vem, mislim, ne vem, če sta bila v žlahti, nista bila. Oba sta bila tudi Ante, obema je bilo ime Ante in oba sta bila doktorja, samo eden od tukaj, eden od tam. Ta iz prve svetovne vojne je bil zobozdravnik. No in ko je on govoril, da se združujejo v skupno državo, da se združuje država Slovencev, Hrvatov in Srbov, je regent Aleksander ustal. Gospod je seveda imel evropske šole v Parizu in je vedel, kaj pomeni država in državnost. Je rekel, ne, združujejo se dežele države Slovencev, Hrvatov in Srbov. Kar pomeni samo tisti del, ki je imel državni status. In to so bile slovenske dežele. Štajerska, Koroška, Krajinska in Primorska. Hrvaška je bila zgolj in samo vojni plen Antante oziroma v Antanti delujoče Srbije. Tako da nima nobene pravice karkoli govoriti. Res je, da so se že v kraljevini Jugoslavije, potem Hrvatije, z izsiljevanjem in z raznimi podkupninami iz ne vem čem še vse, prikopali, da so nam najprej vzeli Medmurje z mestom Čakovec vred, tukaj noter imate dokumente o tem, potem seveda v času nezavisne države Hrvaške so širili svojo državo na vse razne konce in takrat je tisti drugi Ante Pavelić in pa Kvaternik sta govorila celo po, oni so rekli po krugovalu, po radiju, da Hrvatska nikad nije bila toliko velika kao danas, da je največja v zgodovini, ampak po drugi svetovni vojni se je ta država še povečala, ker so komunisti šenkali Hrvatom celotno Istro s tremi kvarnerskimi otoki. Tukaj notri so dokumenti o teh zadevah. Tukaj notri so dejstva, ki lahko sesujejo te odločitve, ki bodo narejene na tem tako imenovanem arbitražnem sodišču, kajti na tem arbitražnem sodišču bodo predstavljene napačne trditve. Lažnive trditve. Ena od teh lažnivih trditev je ta, da se je Hrvaška osamosvojila skupaj s Slovenijo. To trobijo naši politiki zaradi tega, ker so ignoranti, ker ne vedo, da se je Slovenija osamosvojila. 25. junija, Hrvaška pa šele 8. oktobra. Tudi tukaj noter boste imeli dokumente o tem. Namreč, kaj pomeni to? To pomeni, da je bila Hrvaška takrat še vedno del socialistične federativne republike Jugoslavije, ki je razpadla, kakor je povedal Badinter. Država je razpadla. Razpade pa lahko nekaj samo na tiste dele, ki so jo združili. In ker Hrvaška ni združevala te skupne države, ne more razpasti na Hrvaško, ampak bi lahko kvečemu Mađari imeli pravico, da posežejo nazaj tjale do reke, kaj ti reka je bila mađarsko pristanišče. Seveda, če jim bo uspelo, trianonski sporazum zopet nekako obuditi vsaj do neke mere. No in najhuje ni na Hrvaškem, najhuje je v Sloveniji. V Sloveniji se ne da prodreti. V Sloveniji imamo hlapce tega, onega, levega, zgornega in spodnjega. Tukaj noter boste videli tudi nekaj zelo zanimivih podatkov tudi o določenih ljudeh, ki govorijo o sebi precej drugače, kakor govori o njih resnica in dejstva iz beograjskih arhivov,
iz moskovskih arhivov, iz nemških vojaških arhivov in iz angleških medvojnih in predvojnih arhivov. Skratka, zadeve so precej drugačne, kot so nas učili v naših šolah. Tudi ena od trditev naših veleumnih politikov, češ Slovenija in Hrvaška nikoli ni bila v kakšni vojni ali pa vedno smo bili v dobrososedskih odnosih. Navadna laž. Če beremo Janeza Trdino, vidimo, kaj se je dogajalo po Dolenjskem in kdo je ropal slovenske vasi. Ne Turki. Turki so imeli urejene vojaške enote, ki so šle na Dunaj. Tukaj so ropali tisti, katerih jezik smo približno razumeli. Kdo je torej bil? Sosedje. In kdo so bili sosedje? Zagotovo niso bili sosedje Sirici ali pa južnoameričani Brazilci. Ampak kakorkoli obrnemo, bili so Hrvatje. In seveda, čez dan so bili v službi v vojni krajini, po noči pa horuk malo napolniti svoje kašče s tem, kar bomo pokradli Slovencem. In to se je dogajalo. Zaradi tega je bil Trdina tudi prestavljen iz ene dobre pozicije na eno zelo slabo pozicijo. Tudi v času druge svetovne vojne so Hrvatje, ustaši, klali slovenske prebivalce. Kar nekaj obeleži je ob meji, ki o tem govorijo. Konec koncev, zadnja borba na Koroškem, 15. maja, to se pravi kar nekaj dni po koncu druge svetovne vojne, ki je bila 9. maja 45, so se naše enote borile ne z Nemci, ne z Avstrijci, z ustaši, s Hrvati. In danes jim mi dajemo vse, kar hočejo. Zakaj, se človek vpraša? Kaj imajo nekateri od tega? Res je, da so marsikateri naši politiki, bi rekel, tudi krvno povezani s Hrvaško in tako naprej. Ampak to ne sme biti opravičilo. Tajijo slovensko državo, tajijo slovenski narod, tajijo slovensko zgodovino in če že kdo hoče kaj takega povedati, ga blokirajo. Danes so dobili vabila, da pridejo sem tudi nacionalna televizija in gospod Lombergar mi je sveto obljubil, da bojo prišli. Jaz nobenega od nacionalke ne vidim tukaj. Tudi od Pop TV-ja ne vidim tukaj. Jasno, ne smejo. Ne smejo. Jim je že kdo rekel, samo tja ne, pojdite posnet, kaj jaz vem, kako nekdo tamle obrezuje trto na Dolenjskem, ali pa na Hrvaškem, še rajš. Ali pa tudi ne vidim kakšnih časopisov, nobenega od Dnevnika, nobenega od Dela, nobenega od Slovenskih novic, pa vendarle je bila na Slovenskih novicah pred nekaj dnevi na prvi strani fotografija silno pomembnega dogodka, kako neka ženska previja otroka v Murski Soboti na haubi avtomobila. To je bila glavna vest. In zgleda je Slovenija padla na ta nivo. Bog ne daj, da bi se povedalo kaj, kakšna resnica. In Bog ne daj, da bi kdo kaj varoval slovensko kulturno blago in slovensko zgodovino. Samo tega ne. Če se le da, dajmo to uničiti, dajmo to stopiti in če bo kdo povedal, da je kdo uničeval slovensko kulturno dediščino, ga bomo že obsodili in bo kaznovan. To se je meni zgodilo, recimo. Ne vem, kaj bo s knjigo. Knjiga upam, da bo šla, da jo bojo ljudje brali. Da se ne bo zgodilo tako, kot se je zgodilo za knjigo o Istri, ki jo je napisal gospod Gogala 96. leta in je Drnovšek dal komanda, da se ta knjiga ne sme prodajati na policah, ampak če slučajno kdo vpraša, jo naj vzamejo od spode in naj mu jo dajo, češ mi nimamo cenzure, mi ne omejujemo svobode govora, ampak dejmo malo na stran. In ko je delavska založba, kaj je bila, delavska enotnost, ko je propadla,
niso dovolili, da bi jaz odkupil ostale knjige, ki niso bile prodane, ampak so jih peljali zrezati. Upam, da se to s knjigo ne bo dogajalo. Ali pa, da ne bom obdolžen genocida nad Hrvati zaradi te knjige, kakor me je nek, kakor so me celo, bi rekel, borci iz leta 1945 obtoževali in sem bil tudi na sodišču obtožen za genocid, se morate misliti. To je sicer padlo, hvala Bogu, mogoče je v tej sodni veji le kakšen pameten, da se je to zgodilo, ali pa je bil kakšen pameten. Kaj je najmočnejše orožje? Najmočnejše orožje je znanje, vedenje, knjige. Zato je ta knjiga tukaj, zato sem jo napisal. Mislim, da ta knjiga bo išla v kratkem tudi v srbskem jeziku in bo tudi predstavljena na knjižnem sejmu v Beogradu. Lahko ste prepričani, da bo tam knjiga doživela dosti bolj odmeven sprejem, kot pa tukaj. In da glede na to, da tudi da ni naših kolegov poslancev, ki v parlamentu odločajo o takih zadevah, ne vem, mogoče pa odločajo o tem, koliko bo kava v bifeju spodaj. Mogoče se je hočel kdo dvigant za 3 cente za eno skodelco, pa je bolj pomembno, da tisto znižajo še malo. To je za uvod, ne? Ja, mislim, uvod je zajel čisto vse, kar sem mislila. Skoraj vse, ni čisto. Lana, ja, ni čisto vse. Mogoče samo zato, da odgovorite še, zakaj ste se odločili, da v bistvu to magistersko delo izdate še tako v knjižni obliki, da je dostopno vsem ljudem. Vemo, da ponovat magisterska dela ostanejo v univerzitetnih knjižnicah in to je to, gre do pozabo, a ne? Ja, sej to je namen. Zato sem rekel, knjiga mora iziti, mora iti med ljudi, mora biti vidna. Jaz upam, da je tudi ti, ki jo bojo predali, ne bojo skrivali pod pult, tako kot so nekateri založniki odstopili v začetku od izdaje. Mogoče mora dilerje uvesti za to knjigo. Ja, mogoče. Kaj pa, če bi recimo tenke drogo prodajali, pa bi dal za 10 gramov heroina še eno knjigo zraven. Pol bi v Sloveniji šlo zelo narazen, pa vsi politiki bi imeli pol knjigo. Malo heca, da ne bo kdo mislil, da je resno, da vam spet kakšne kazenske ovadbe dobo. Tako da. Pa mogoče še to, meni se zdi zelo zaskrbljujoče, da država Slovenija ne podpira državne nacionalne zavesti. V bistvu se zdi, da Sloveniji je čisto vse en za Slovence, naprimer, kot si ti preomenil, naprimer, ne vem, nacionalni dnevnik in tako, oni pa naprimer imajo notri stalne rubrike o tem, kako se muslimanska ruta nosi, pa kakšne vrste ruto obstajajo, pa o mošejah in vse to. Naprimer, v zadnjem mesecu je bilo tega več, kot pa naprimer o kakšni drugi tematiki, ki je bolj slovenska oziroma je slovenska. Kar je slovensko, je kot kaže prepovedano. To se nam vleče že skozi zgodovino in to je bilo že v Avstro-Ugrski monarhiji. Že takrat je gospod Miklošič, ki ga pri nas cenimo za največjega slavista vseh časov, v bistvu dobil plemiški naziv in pa stolico na Dunajski univerzi za to, da je uničeval slovenski jezik in da ga je, kot je rekel, mehčal z svojimi lj in nj, ki jih je vtikal not v slovenske besede, kajti mi nikoli ne rečemo konj, tako kot moramo pisati, ali pa kranj, mi rečemo krajn, konj, ne, in tako naprej. Če samo 2 primera dam. Ampak gospod je seveda dobil nalogo, da mora slovenski jezik podrediti nemškemu govornemu področju in celotno slovensko področje, za katero rusko, češko in poljsko zgodovinopisje pravi, da nikoli ni bilo nobenega priseljevanja narodov v 6. stoletju, ampak da smo tukaj Slovenci avtohtoni, to je bilo treba podrediti Nemcem, ki so izumili tako imenovano nemško zgodovinsko šolo, ki so jo potem Avstrijci furali naprej, češ, Slovenci ste se priselili iz zakavkaških step v 6. stoletju. In potem smo, kot kaže, v 100 letih naredili najbolj moderno državo na svetu, Karantanijo, ki je bila temelj, njena ustava je bila temelj za, 4 členi so bili temelj za ameriško ustavo.
kar je seveda povedal gospod Clinton tamle na glavnem trgu in se s tem pohvalil in zahvalil, medtem ko sta tako Kučan kot Drnovšek pogledala v tla, ker sta verjetno to prvič slišala. Nič, kar je slovenskega, pač ne sme obstati. Konec koncev tudi razne eskapade v slovenskem jeziku pri gospodu Toporišiču, ko dvojna se izriva ven, ko se razne spremembe delajo, da bi ja bilo tako zakomplicirano, da slovenski jezik ne bi bil več lep, ko razni slaboumneži pišejo, da se na pico dajejo oljke in da se oljčno olje poliva po solati, pa vendar vemo, da če bi dal oljko na pico, da je malo hudo veliko, pa ne bi bilo možno jesti, ker drevesa pač ne moreš jesti, jejo se olive. Napačni naročnik, a veš, lubadar. Ja, no in poleg tega tudi recimo s takimi neumnostmi češ, potem pa rečejo, ja, olive pa olivno olje pobrano iz italijanščine, ko pa vendar te vrli pametni, najpametnejši lektori ne vedo, da italijanski jezik obstoja od leta 1860, prej ga ni bilo. In da je olivno olje in pa oliva in pa oljka vzeto iz latinščine, kajti latinsko se reče olivnemu olju oleum olivarum, ne pa oleum olive, kot bi naši hoteli vedeti. Ampak to je že preveč, kajti, ne vem, zgleda, da že v vrtcih začnejo s tem, da slovenščine ne smemo vedeti. Vidi se tudi, da hoče vzeti vse tuje jezike iz šole, iz osnovne šole. V Srbiji imajo 3 jezike v osnovni šoli. Mi hočemo še te druzga vendati. Latinščina je skoraj da prepovedana kot buržoazni jezik nekega preteklega obdobja, da ne govorim o stari grščini, kajti mislim tisti, ki razumejo staro grško, bojo verjetno v kratkem dal križati. Kajti tudi ta sedanja partija vladajoča, ki je naslednica prejšnje, se zelo dobro razume z rimokatoliško cerkvijo, ki je tudi eden od krivcev za to, da Slovenija ni Slovenija, da Slovenija ni samostojna in neodvisna, ampak da smo vedno združeni in potisneni v nek kotu. Konec koncev je nastanek in potisnenje Slovenije k Hrvaški in v skupno Jugoslavijo bil zgolj namen Nemcev in pa Vatikana, da se naredi močnejši, bi rekel, umestni pufer oziroma neko mašilo med morebitnim prodorom pravoslavja proti severu. In s tem se moramo boriti. Jaz upam, da me ne bojo kakšni naši Hrvatje, Hrvatje na literaturo in na znanstvena dela gledajo drugače. In bolj trezno. Upam, da me ne bojo naši dal zapreti. Ali pa da me bojo tamle od zuni počakali kakšni, pa da bojo tako, kot so naredili z Ivanom Cankarjem. Ivan Cankar ni padel pijan po stopnicah. Ivana Cankarja so ubili. Z železnimi palicami so jih hrvaško govoreči gospodje potolkli, so ga potolkli, da je umrl. Zaradi tega, ker jim je na kongresu socialdemokratov, tamle na kongresnem trgu, rekel, da se družijo in podlegajo hrvaškemu vplivu. In ko je rekel, za hlapce rojeni, za hlapce vzgojeni, ni rekel slovenskemu narodu, ampak slovenskim politikom, socialdemokratske provinjence. In ta socialdemokracija v Sloveniji pod to firmo kar naprej vlada. In še zmeraj isto. No, jaz upam, da me ne bojo železnimi palcami po glavi. Čeprav se je v Sloveniji dogajalo marsikaj, pa je marsikdo tudi izginil na ta ali oni način. Marsikoga so pa poskušali izginiti, pa jim zaenkrat še ni uspel. Pa je napisal knjigo, a ne? No, med drugim so hoteli ukiniti celo Slovensko nacionalno stranko, a ne? Ja, res je. Takoj po v času našega osamosvajanja, ko sem jaz v roke vzel orožje in
sem bil eden od redkih, ki se je streljal in ki so streljali nanj. Takrat najprej me je Bavčar dal zapret, četrti dan, in sicer po členu, da sem ogrožal življenje in integriteto najvišjih predstavnikov Socialistične federativne republike Jugoslavije. Potem, ko sem vendarle prišel ven, je Liberalna demokracija Slovenije z podpisi Školča, Božiča in pa Šetinca zahtevala, da se sodno prepove Slovenska nacionalna stranka, češ da je fašistična, in tako naprej. In še marsikaj tega je bilo. In kam nas je tista stranka, ki je hotela našo stranko prepovedati, pripeljala, vidimo danes, ne? Mislim, če zdaj vse skupaj povzamem, se mi zdi, kot da si neke vrste čudak. Mislim, zauzima se sem čudak, sem čudak, ja. Nacionalnost, od kje je sploh ta usmeritev. Mislim, si eden redkih, ki se upa za Slovenijo pač potegant, oziroma dati roko v ogen in povedati svoje. No, jaz moram povedati, da sem vesel enega, vesel sem, kar so vsi napisali, vendar vesel sem enega, ene strani, kjer piše, da je bila ta publikacija prejela finančno pomoč Evropskega parlamenta. Kaj ti? To! In ta knjiga, 30 izvodov knjige, gre v Evropski parlament. To je zahteva. Ta knjiga pomeni, da bodo v Evropi prebrali to zadevo, vkolikor jo že niso. Kaj ti? V predgovoru je tudi predgovor profesor doktorja Bruna Golniša, ki ni nekdo kar tako z ceste in tudi ni bil izvoljen v slovenski parlament in tudi ni bil izvoljen v Sloveniji v Evropski parlament, v katerem je ta gospod že preko 35 let. Obenem je pa doktor mednarodnega prava. Poleg tega je pa ima še ene dva doktorata in tako naprej in tako naprej. Tudi on je napisal uvodnik, kjer je rekel, zanimivo, tako je rekel, kot znanstvenik, ki je predaval mednarodno pravo na francoskih univerzah, ter kot dolgoletni član Evropskega parlamenta zagotavljam, da ni več mogoče razpravljati o teh mejnih vprašanjih brez ustreznega upoštevanja vsega, kar avtor navaja in analizira v tem delu. To je huda, huda definicija. Huda zadeva, ki jo lahko primerjamo tudi z tisto, ki jo je dala gospa profesor dr. Smilja Avramov, ena od največjih svetovnih strokovnjakin za mednarodno pravo in je bila tudi predsednica Svetovnega združenja za mednarodno pravo, pa predsednica Svetovne konfederacije za mir in razorožitev, članica izvršilnega odbora Združenja pravnika sveta za boj proti jedrskemu oboroževanju in tako naprej in tako naprej. Predavala je na vodilnih univerzah Azije, Amerike, Evrope in bila na pravni fakulteti v Beogradu redna profesorica od leta 48 do 85. In je rekla tole: zaključki, do katerih je prišel avtor tega dela Zmago Jelinčič, zaslužijo in obenem nalagajo obvezo za nadaljne proučevanje tega vprašanja. Morda bo treba to prevesti v slovenski jezik, v tisti slovenski jezik, ki ga naši pravniki razumejo, kajti večina naših pravnikov slovenskega jezika ne razume in morda bo knjiga, mogoče bojo pa srbo-hrvaško verzijo boljše razumeli, ne vem. No, ampak mogoče za konec pa še ena stvar. Ta, kakor mu narobe pravijo v Sloveniji, arbitražni sporazum, kajti to je neumnost, ki je Hrvatje ne uporabljajo in točno pišejo sporazum o arbitraži. No in ta sporazum o arbitraži ima noter eno klauzulo, da, ki so jo dali not Amerikanci, sej Pahor ni razumel, kaj podpisuje, niti ni vedel, on je imel samo what a beautiful day in to je bilo vse. Pa so šli pa pit, ampak niso šli pit tako slavnostno, kot bi se spodobilo, ampak so šli pit tja nekam za vogal
tako kot se obravnava tiste, ki ne cenijo svoje domovine in svojega naroda. In tako so nas obravnavali tam gori, tako Američani kot tudi Švedi. No in tam noter pravi, da je potrebno upoštevati mednarodno pravno relevantna dejstva. Nobeno pravno dejstvo, ki je nastalo znotraj nekdanje socialistične federativne republike Jugoslavije, nima mednarodno pravne legitimitete. Niti eno. To je šlo za notranje, administrativno prerivanje sem ter tja, dogovarjanje enih vodij krajevne skupnosti z drugo vodjo krajevne skupnosti, dogovarjanja šefa ene partijske celice z drugo partijsko celico in nič drugega. To je člen, na katerega bomo obesili zahtevo, da se, vkolikor bo rešitev slaba za Slovenijo, in slaba za Slovenijo bo, čeprav bojo vsi naši gospodje bevskali, kako so dosegli ne vem kaj, tako kot mi je v zadnjič rekla gospa Škrkova, da bo fantastično za Slovenijo, in ko sem rekel, sem jo povabil, naj pride, zagotovo bom prišla in samo pošljite mi vabilo. Vabilo je dobila, preverjeno je dobila vabilo, ampak tukaj, ne vem, gospa Škrk, nije. No in še ena zadeva je namreč, da vkolikor so sklenjeni določeni sporazumi, na osnovi napačnih dejstev, zlaganih dejstev, ponarejenih dejstev ne veljajo. In ker niso upoštevali naši gospodje dejstev, ki so v teli knjigi, tudi sporazum o arbitraži in odločitev arbitražnega sodišča nima teže in ne bo imela teže, vkolikor ne bo v skladu z določili, ki so pojasnjena tukaj v tej knjigi. Skratka, upam, da se bo v Sloveniji mogoče čez 100 let rodil kakšen pravnik in kakšen zaveden Slovenc, da bo odprl to knjigo in na osnovi nje zahteval kakšne popravke. Tukaj noter je tudi osnova za razna stališča v Srbiji, v Bosni. Kot vidite tamle gor, Bosna ni bila del Madžarske kraljevine. Bila je kondomini, dvovladje avstrijsko-madžarskega dela. To se pravi, tudi tam je vprašanje. Dalmacija ima absolutno pravico za samostojnost. In morda se še vse spremeni. Zakaj pa ne? Konec koncev se zgodovina vrti, pa gre enkrat narazen, pa skupaj, pa narazen, pa skupaj. In glede na to, kaj se dogaja tudi v Trstu, ko se ponovno zahteva vzpostava svobodnega tržaškega ozemlja, kaj se ve? Treba je samo dejstva na mizo. To je pa v Sloveniji najtežje. Dejstvo dati na mizo, povedati, kaj je resnica, to je v Sloveniji hudičevo težko. Kajti vsi tisti, ki smo govorili resnico, smo bili na ta ali oni način odstranjeni. Zagotovo gre v tej spoznavanju resnice in pa iskrenem zboru in od takrat naprej je borba Slovenske nacionalne stranke za slovensko identiteto, za slovenstvo, za ugotavljanje dejstev in tako naprej. Tako da, Andrej, hvala lepa, ne? Pol se tem pa v knjigo podpisal. Pa tudi vsem ostalim, ne? Ja, seveda. Če ima še kdo kakšno vprašanje, lahko zdaj le postavite, lahko pa potem ob koncu, pa se bo Zmago takrat še podpisal v knjigo, pa še odgovoril na kakšno vprašanje, mogoče sem med 4 očmi, a ne? Ja, z veseljem, pa tudi, kaj zvem, tudi kdaj drugič, se ni problem. Jaz se ne skrivam, ne? Mene je lahko najti in sem z veseljem pripravljen tudi kaj povedati. Morda se bodo prestrašili tudi tisti veliki časopisi, tisti mediji, ki imajo celo 15 do 20 tisoč naklade dnevne. Kajti, moram pa povedati, da imam dogovorjen intervju v Beogradu za novosti,
ki ima dnevne naklade 220 tisoč, kar je mal več kot teli naši dnevniki, pa delo, pa ne vem kaj. Ne. In tudi upam, da na televiziji beograjski se vidi precej širje, tudi povzema se zadeva za tuje medije, od nas ne povzemajo ničesar, ker Slovenija izginja. Ba je, se sliši, da bojo celo ameriško ambasado ukinili, ker Slovenija ni več pomembna za karkoli. Švedi so že zdavnaj šli. S tistimi, ki bi pa lahko kaj imeli, s tistimi se pa mi delamo, da smo nekakšni gospodje in ne vem koga, dokler nas ne bodo odrinili na rob, tako kot recimo Azerbejdžanci, ko so želeli sodelovati z Ljubljanskim kliničnim centrom, pa so se gospodje, nekateri gospodje dohteri zmrdovali, kaj Azerbejdžan, kva pa je to. Zdaj Azerbejdžan sodeluje z Tunajskim kliničnim centrom. In jaz sem bil v tistih bolnicah, tam dolj moram reči, da takih bolnic, ki jih imajo oni, mi ne bomo imeli naslednjih 50 let. Ne? Da ne bi govoril še kaj drugega, pa to že presega okvire te knjige. Torej, ima še kdo kakšno vprašanje? Potem pa hvala lepa. Ima. A ja, nisem vas videla, se upravičujem. Vprašanje, zdaj ena in mogoče k zate, Rajanca. Ja? Vidim to, da si pač pivo izdala, pivo pivo svoje založbe, ne? Ja. Zdaj omenili ste sponzorstvo Evropskega parlamenta, ne? Ja. Pa me zanima, kakšni je znesek tega sponzorstva, ali je to odkup 30 knjig? Imamo podpisano pogodbo in vsa zadeva v pogodbi, kar je opisano, je poslovna skrivnost, tako da žal ne morem. Enako, ja, velja, ja. Pa ste bi mogoče zdaj prošli za sponzorstvo poslali tudi na druga državna podjetja, pa se odzvala samo Ne, nisem pošiljala na nobena državna podjetja, niti nikamor. Dem so sami videli oziroma slišali, da izdajam to knjigo in so se sami ponudili, da bodo tudi oni k temu prispevali denar. Tako da se jim res ob tej priložnosti še enkrat najlepše zahvaljujem. Prav tako za Evropski parlament, tam nam ni bilo treba nič prositi, kar je presenetljivo. Je pa dejstvo, da je gospod Golniš napisal uvod in s tem, ko je on prebral to knjigo oziroma videl, kakšna je vsebina te knjige, je tako, da se je to hitro razvedelo po Evropskem parlamentu in so tudi oni nas sami kontaktirali, da bi želeli biti v tem notri. Mogoče. Mogoče zaradi tega je pač dem sponzor, ker drava priteče naprej v Hrvaško. Točno to, ne, kaj ti, če pogledamo na strani 28, 27 in 28 sta objavljena, je objavljen zemljevid administrativne razdelbe Mariborske oblasti, kjer se točno vidi, da je mesto Čakovec na Slovenskem in seveda, celotna Drava do meje z Madžarsko je bila naša, ravno tako tudi Mura. Zdaj imam pa še eno vprašanje, no, prej Zmago si našteval, kdo je dobil vse mobilo, pa ni prišel sem. Ja. Zdaj pa me zanima, kako pa zlagaš ta pojav, da tudi na tem tiskovni konferenciji je enormno veliko število glasbenikov, ne? Zelo več, ker je bila prišla glasbena tema, ne? Ja, hvala Bogu. Zakaj pa je tema tako? Zaradi tega, ker slovenski glasbeniki, ti, ki so tukaj, imajo radi Slovenijo, imajo radi slovenski narod in slovensko glasbo. Poleg, ki in jo uvrščajo med dobro glasbo. In zato se jim zahvaljujem, da so prišli. To je velika stvar. Žal pa ni tistih, ki bi morali razumeti tudi še kaj drugega. Recimo slovensko kulturno dediščino, pa zgodovinsko dediščino, pa dokumentacijo, ki jo je treba zbirati. Ne, tega pa ne, kajti človek bi pričakoval tudi, da bi bil recimo direktor saj mestnega arhiva, če nekaj drugega, če me že toži na sodišču in sem moram plačati, zaradi njega sem celo dobil pogojno in da ne vem, če moram še kaj plačati, bi saj prišel sem knjigo poslušati, pa da mu povedal za kakšne. Da bi nekaj pokomentiral, kako je možno, da leta 2013 moram mesto gledati, pa ugaša ton, pa se skupaj in morim se skupaj. Ja, nažalost je, hrvaških reklam je na slovenskem vedno več. Tudi hrvaških podjetij je na slovenskem vedno več. Zdaj bojo, ne bo prevedeno.
Ja, ne, ne bo, ker zanimivo je ena stvar, da vkolikor pišete v slovenski državni zbor, kjer naj bi bila slovenščina glavni jezik, dobite odgovor, da je bilo poročilo sprejeto v angleškem jeziku, ne v slovenskem jeziku. Skratka, zgleda, da smo naši že tako podlegli in da je od 91. leta dalje ali pa od 92. leta dalje zgleda, da je hlapčevstvo, tisto cankarjansko, začelo veljati tudi za splošno, ne samo za politike. Bi samo pripomnil morda nezanemarljivo dejstvo, da če je v cirilici, da je malo verjetno, da je v hrvaščini. Oboje. Ja. Poglejte Sport kanal. Oboje, eno in drugo, ne? Se oboje pojavlja za pivo in mislim, Ja, treba je povedati, da nekateri slovenski zgodovinarji že pravijo, da Karantanija ni bila slovenska, ampak da je bila hrvaška. In hrvaške knjige pišejo Hrvatska Karantanija. In to naši gospodje na filozofski fakulteti ali pa na FDV, tisti, ki se ukvarjajo za zgodovino, niti eden nikoli ni protestiral ali kaj podobnega. Ali da bi naši gospodje zunanjega ministrstva. Ne, te knjige so celo učbeniki tega geostrategije na določenih fakultetah na Hrvaškem. Geostrategije, ki je mi na fakultetah seveda nimamo, ne? Mi tega nimamo, mi imamo pa še zmeri kakšne tiste, kako je že bila politična ekonomija v okviru istorije. To pa še imamo. Skratka, žalostno je in tudi to je, da so nas Hrvatje vedno bolj nas potiskajo ob Alpe in vedno bolj nam govorijo, vse vi ste tako tako alpski Hrvatje. Bečki konjušari. Kar se pa tiše bečkih konjušara, to je pa rekel Bora Đorđević. In moram reči, da takrat, jaz sem mu grozno zameril, kaj je to rekel. Grozno zameril. Moram pa reči, da danes se pa to sklada z realnostjo. S hudo, žalostno realnostjo. Pa končajmo s tem, ne? Na sam še na konc to pa čestitam za knjigo, za pogum, ne? Da se res ne bo kaj zgodil, ne? In da to, ki sem že enkrat ali dvakrat rekel, da zmago je Linče za predsednik. Hvala lepa. Vredno. Še nekaj dodal, ja? Mogoče odgovor gospodu Požaru, ki je prej govoril v Skontavi, ne? Ja. Mogoče tudi na... Požaru je opremljen. Dobro, glede na to, kar ste tudi omenili Bora Đorđevića, mislim, da imamo mogoče glasba včasih boljšo in večjo sporočilnost kot naša vlada. Se strinjam, kaj ti glasbo poslušajo naše vlade, pan Beden, še sami ne. Še gospod Žani Rijavec ima. Ja, prav tako odgovor gospodu Požarju, ki je že omenil slovenskega glasbenega, da smo pač prišli sem danes na tole predstavitev te knjige. Že od vsega začetka, odkar delujem, pravzaprav podpiram slovensko glasbo in stojim za tem, mislim, da je slovenska glasba tista, ki jo moramo spoštovati, ki jo moramo nositi v svet. To se, nažalost, v naših medijih, predvsem v tistih, ki nas vrtijo ali pa ne vrtijo na radijskih postajah v Sloveniji, vse ne dogaja, absolutno se slovenska glasba ne vrti, vsaj v času, ko ljudje poslušajo, ne vem, kaj se dogaja po noči, ker na radiju po noči ne poslušam, razen pa se peljem včasih iz koncerta, pa vidim, da se mogoče takrat zavrti kakšno slovenska pesem, če znam, pa absolutno se te glasbe zelo malo vrti, še posebej na nacionalnem radiju, da ne govorimo o Valu 202, ker spoh ne vem več kaj vrti, ker ga ne vem kakšno glasbo. Druga stvar pa, zakaj predsednika Pahorja tukaj ni, ne, ko je bilo poslano vabilo, glede na to, da sem bil njegov sošolec in da sem 5 let sedel z njim v gimnaziji, niso prišli ta pravi mediji, ne, ta veliki, ne, on je na radu svojo reflektorjev in zato ga danes tukaj ni. V redu. Ob izhodu boste lahko vzeli še tale zemljevid, ki tudi za nami visi. Kdor želi...
lahko vzame. Tako ja, da... Vseh je same nek par, glih to, recimo za novinarje. Ne? Tako da, hvala lepa. Ja, hvala lepa, pa... Pa srečno. Gremo naprej, ne? Ja.